nekoliko iz tega filozofskega polja dr. Brgleza, ki je sicer iskal način, kako zaobiti odločitev Ustavnega sodišča. Upam, da ne bomo prišli na naravno pravo, ampak me čudi, da dr. Brglez danes v enem stavku ni izrekel sramota. Sramota, tako kot je to ponavljal pri izbrisanih. To je sramota, dr. Brglez. To je velika sramota. In to ne reče Anja Bah Žibert, ampak je predsednica, dosedanja predsednica Ustavnega sodišča, ki se zdaj poslavlja, povedala jasno. Ne gre samo za spoštovanje odločitev Ustavnega sodišča. Gre tudi za to, da če prisegamo na pravila vladavine prava, da jih je potrebno spoštovati v določenem roku.